In, sem za petek ob šestih zvečer sklical nujno sejo Komisije za nadzor javnih financ, kjer želim osvetliti, preveriti določene informacije v zvezi z dokapitalizacijo, predvsem v zvezi realnostjo od podatkov, ki so bili takrat dani Banke Slovenije za odločitev o takšnih dokapitalizacijah. To gre za pomembno vprašanje, predvsem pomembno vprašanje z več vidikov. Prvič z vidika zakonitosti, drugič z vidika ali pa zornega kota, bom rekel, same strokovne strokovnosti oziroma verodostojnosti teh podatkov, ki jih je dobila Banka Slovenije, ki jih je naročila, za katere je na nek način tudi odgovorna, seveda tukaj ne moramo tudi mimo odgovornosti revizorjev. Jaz pričakujem, da bodo tako guverner Banke Slovenije kot viceguvernerja, kot prejšnji in sedanji finančni minister obrazložili vsem nam in seveda tudi tistim, ki so več kot 100 tisoč jih je imeli določeno izgubo z izbrisom obveznic in da nam bodo seveda nalili čistega vina. Zdaj, če je šlo tukaj karkoli narobe, če je šlo za kakršnokoli zavajanje, če je bil namen prikazati drugačne podatke, kot je dejansko bil, zato da se naredi neko drugo dejanje, v tem primeru izbris imetnikov podrejenih obveznic oziroma delnic, potem je seveda treba, da ti ljudje nosijo tudi določeno odgovornost. Tukaj mislim tako na osebno odgovornost, kot na neko odgovornost inštitucij. Jaz mislim, da je ta dokapitalizacija potekala relativno hitro, na nek poseben način, predvsem v tem, da je bilo kar precej šokov trenutnih odločitev, ki je zamujala. Zamujal je tudi prenos terjatev na slabih terjatev na Družbo za upravljanje terjatev bank. Jaz seveda upam, da ne vse z določenim namenom in z nekim drugim scenarijem, na podlagi katerega bi bili nekateri oškodovani, nekateri bi pa seveda tudi pridobili. Tako da jaz seveda močno upam in si želim in na temu tudi vztrajal, da se pač vsa ta vprašanja v petek razjasnijo. Tam pa bodo tudi predstavniki imetnikov izbrisanih obveznic, podrejenih obveznic, delnic in tako naprej. Treba je pa seveda glede na sedanjo situacijo in sedanje informacije preveriti, ali je šlo dejansko za antidatiranje datumov pri dokumentih, ki se nanašajo na Novo Ljubljansko banko in verjetno morda še na kakšno drugo banko, tukaj seveda govorimo o zakonitosti, to sem že omenil, in seveda po kakšni metodologiji je Banka Slovenija prišla do teh številk, oziroma tudi Ministrstvo za finance, do številk, ki so bile potem osnova za samo dokapitalizacijo. Na drugi strani pa bi rad opozoril seveda na to, da obstaja seveda velik interes tudi imetnikov izbrisanih podrejenih obveznic, predvsem zato, ker vsi vemo, da je njihova zahteva na Ustavnem sodišču. Ustavno sodišče je to zahtevo poslalo na sodišče Evropske unije v Luksemburg. In jaz mislim, da seveda po drugi strani pa to ne bi smelo biti kakršnikoli pritisk za Ustavno sodišče. Tukaj imamo obe strani, seveda vsak svojim interesom, da tako rečem, vendar tudi ta drug interes ne smemo minimizirati oziroma ga je treba dejansko upoštevati.